slovensko pomlad. In mislim, da bi bila Slovenija danes drugačna. Mislim, da bi bila boljša. Prepričana sem. Ne bi poskušal ujeti teh raznih družbenih podsistemov, od pravosodja do medijev in podobno. Ne? Tranzicijska levica ima še danes v teh podsistemih ključen vpliv, ne? In največji vpliv. Ne? In vsi, glede, kakšen del odgovornosti tu nosi dr. France Bučar? Kot takrat tisti prvo ime v skupščini. Ne? Lahko da veliko, tukaj ne poznam notranjih nesoglasij takrat, tudi Demos je prehitro razpadl, to je dejstvo. Kakšno vlogo je imel on, pa spomenem, kot Hribar, pa še nekateri drugi, kasnejši demokrati, ne? Jaz težko rečem, ne? Ampak jaz mislim, da če bi takrat nekatere bolj radikalne ukrepe sprejeli, recimo, ne, bi se Slovenija hitreje normalizirala in bi pot tranzicije bila veliko lažja. Ne. Ampak zato si potreboval večino. Ne. In je bilo potrebno zmagati na volitvah. Ne. Marsikdo je dejal, ne bomo delali na isti način kot prej, partija. Ne. Čeprav ne bi bilo slabo, da bi nekatere elemente razgradili že takrat, takoj po volitvah. Ne. Veliko bolj odločno, kot so to storili. Ne? Ampak, mehka ilustracija, mogoče. Ne? Mislim, da je imel dr. Jože Pučnik to idejo, ne? Da ne vsak podpiše, ali je delal z udbo, ne? Ali je bil sodelavec udbe, ne? Ampak mislim, da niti to ni bilo sprejeto. Ne. In potem so vsi sodniki ostali. Mi smo se pogajali na Brdu leto 98 nekaj tednov. Ne? Tudi Pahor je bil zraven, se spomnim. Gospa Beblereva je bila izrazito proti, ne, in blokirala vse predloge, da bi našli vendarle nek kompromisen dogovor. Ne. Ampak takrat so se že počutili izjemno močne, ne, na skrajni levici in je vse skupaj padlo v vodo. Pa mislite, da bi bilo drugače, če bi mogoče nekaterim sodnikom, ki so prej v prejšnjem totalitarnem sistemu sodili bolj kot po naročilu? Ne? Pa še, ne gre samo za sodnike, ne? Pri nas še hodijo zločinci, ne? Ki imajo krvave roke od povojnih pobojev, ne? In se jim nič ni zgodilo. Niti na simbolni ravni država ni zmogla toliko moči, da bi jih obsodila. Vse ne gre za to, da bi rad videl jaz kakšnega majora Mitja v zapor pri teh letih. Ne? Ampak na simbolni ravni, kot sporočilo mladim generacijam, je pomembno, da to, kar se je zgodilo, ni bilo prav in da se ne sme nikoli več ponoviti. In tukaj je pravosodni sistem padel na izpitu. To pomeni največji greh, recimo. Ne? Kar se tiče pravosodnega sistema, ja. Potem pa vi ste predejali, ne, da ste tudi poučevali zgodovino. Sam sem seveda hodil še pred samostavitvijo v osnovno šolo, tudi v srednjo šolo. Vem, tudi moja otroka sta hodila že v samostojni Sloveniji v osnovno šolo. In kaj dosti, ne, mi sploh nič, ne, nismo vedeli o Golem otoku, o Hudi jami, nič o tem nismo vedeli. Mislim, da pa kaj dosti tudi dan danes v demokratični Sloveniji naši otroci iz ust učiteljev zgodovine ne izvedo. Zakaj? Glejte, izobraževanje, edukacija je pravzaprav, bom rekla, ključni element spravnega procesa. Spravni proces je pa predpogoj za pravno državo. Ta model, o katerem govorim, ni zrasel na mojem zelniku, ampak so ga naredili Švicari, ki so se ukvarjali s problemom spravnega procesa v Bosni. Ne? In poleg prava, ki ga je omenil Milan, poleg sodstva, pravice do zakonitosti, do poprave krivic, je seveda pravica vedeti tista najpomembnejša temeljna pravica. In ravno tukaj izobraževanje lahko naredi največ ali pa naredi veliko premalo. In v tem smislu seveda je slovenski izobraževalni sistem padel na izpitu, ampak moram povedati, glede na to, da je bil Milan minister za šolstvo, verjetno on pritrdil. Jaz sem bila takrat predsednica Društva učiteljev zgodovine in sem zelo, bom rekla, imela vpogled v stanje med učitelji, da tukaj, bom rekla, ni treba kriviti učitelje, ne v največji meri, ne? Ampak je problem seveda učni načrt, pa učbeniki,
ki nastanejo na temelju učnega načrta in da spremeniš slovenski učni načrt. To je izredno, izredno zapleten proces, ki je na nek način zelo zabetoniran. In ko poskušaš narediti seveda spremembe, je to pospremljeno z spet, bom rekla, velikim vreščanjem o reviziji zgodovine in o tem, kako popravljaš zgodovino. Čeprav vemo, da je temelj zgodovinopisja ravno nova spoznanja na temelju novih dejstev in ta nova dejstva se nenehno vsakodnevno odkrivajo. In če kdo pravi, da je zgodovina neka zacementirana dogma, to za mene ni zgodovinar. Več in manj so vse tranzicijske države relativno hitro spremenile kurikule, ne? Kar je logično. Vsi demokrati nove oblasti so vedele, kako pomembno je šolski sistem in pa učni načrt. Mora učiti prave stvari. In zdaj se zgodovina, je pa slovstvo, materni jezik, so pa ključni pri teh stvarih. No in ko so delali v okviru mednarodnega združenja učiteljev zgodovine Euroclio, eno tako primerjalno raziskavo, so ugotovili, da so praktično vse te nove države močno nacionalizirale zgodovino. Ne? Se je govorilo o potrebnosti denacionalizacije zgodovine, razen pri nas. Ne? Pri nas je po strukturi in vsebini zgodovinski učbenik še vse prej kot recimo močno moderniziran ali pa reformiran. Jaz sem dal delati eno analizo pomenskih simbolov, recimo revolucija, Tito, socializem, demokracija, kapitalizem, polno takih smo našli in smo ugotovili, da so dejansko recimo tisti simboli, pa tiger, pa NOB, tisti simboli, ki bi zaslužili pozitivno evaluacijo, pozitivno vrednotenje, so dokaj neutralno ali pa celo negativni. Tisti, ki bi pa negativno vrednotenje zaslužili, pa so recimo bili pozitivni, kot je recimo Tito. Zato se ne smemo danes čuditi, da je toliko mladih smatra Tita za idola kot nekega opornika. Ja, kot nekoga, ki mu je vredno slediti. Ne? Zanimivo, ne? No, ko smo bili z našo televizijo skupaj z dijaki gimnazije Želimlje, pa tudi njihov zgodovinar, učitelj zgodovine je bil z nami, v studiji smo potem po ogledu posneli nekaj teh izjav, kaj menijo vsem tem, kar so videli. In smo potem tudi zgodovinarja vprašali, zakaj tako malo, mogoče v drugih srednjih šolah, vedo o tem. Ja, je rekel, veliko je odvisno tudi od samega zgodovinarja, od samega učitelja. Torej, del krivde je tudi na učitelju, ali želi iti po učnem programu, mogoče malce hitreje, ne da mu potem zmanjka v koncu šolskega leta, ker ponavadi tisto od Slovenije, od samostojnosti Slovenije, je bolj na koncu, ne? Glede, moje izkušnje z učitelji zgodovine so več ali manj zelo pozitivne, v smislu, da učitelji želijo novo znanje, ampak to novo znanje jim je treba ponuditi. In ko smo mi leta 2006 na Ptuju v okviru mednarodnega projekta, ki ga je podprlo takrat Ministrstvo za šolstvo, predstavili slovenskim učiteljem zgodovine kršenje človekovih pravic v času komunističnega totalitarizma, smo imeli ogromno učiteljev takrat na seminarju in so spraševali, jih je zanimalo in mislim, da je treba učitelju ponuditi te vsebine, ampak te vsebine mora podpirati pa tudi vrh šolskega sistema, se pravi minister, svojo ekipo, ministrstvo mora spodbujati. Pa verjetno tudi mediji, ne? Seveda. Ker zdaj, jaz sem zadnjič eno primerjavo dal, ne? Zdaj, ko vidimo pač neko oddajo televizijsko, ne? Kjer se poveličuje Tito, ne? Da bi bilo verjetno marsikaj drugače, če bi tudi resnico mediji podajali, tudi nacionalni, ne, o vseh tistih stvareh, o Titovi politični kuhinji, ne samo o tisti kuhinji, ne kulinariki. Ne. Prav gotovo, no, in ta kuhinja bi bila zelo krvava. In potem tudi spoznanje, ne, kaj je bilo, kakšen sistem smo živeli, mogoče malce drugačno. Pred padcem, ne, druge Janševe vlade, ne, smo bili v Sloveniji priče množičnih 10.000 glavih protestov, ne, tako v Mariboru, potem tudi v Ljubljani. Zdaj, ko se nam obetajo višji davki, nepremičninski davek, še marsikaj drugega, nič. No, se tudi včasih takrat ni bilo ravno množično. Se spomnim enega poročila, da
v Murski Soboti pa se danes ljudje niso odeležili demonstracije, recimo. Ampak se je bleso. O tem poročalo. Ampak, dobro, ampak v Ljubljani jih je bilo tudi 20-30 tisoč. Ja. Res je, nekaj pa je bilo množičnih in se jasno videlo, kdo jih je organiziral. Ne. Prvič niso bili spontani, drugič so imeli jasno sporočilo, ne. Tretjič vidimo po, tudi po rezultatih vsega tega gibanja, ki je trajalo nekaj tednov ali pa mesecev. Odstopati so morali svetniki, ki so bili demokratično izvoljeni, ali pa celo župani, recimo primer Mariborskega Kanglerja. Trkali so jim na vrata. Ne? Trkali so jim na vrata in, in grozili. Na ta način za to svojo kulturo in s tem svojim pristopom vsekako niso prispevali ali pa niso pridonesli ničesar k dvigu demokratične kulture. So pa prinesli nekaj drugega. Ne? Še večji padec legitimnosti vlade, Janševe vlade, in ki je rezultirala kasneje tudi v odstopu. Tako da to gibanje je imelo od vsega začetka, po mojem mnenju, jasen sublimiran cilj, malo prikrit, ne? In to je padec desno-sredinske vlade in nastop. In to se je tudi kmalo potem zgodilo, ko je KPK dala to poročilo ven, je bil tist jasen impuls tudi nekaterim našim koalicijskim partnerjem, ki si skoraj težko zaslužijo to ime, ki so prednji bi temeljito preštudirali samo zadevo ali pa si pridobili neko strokovno mnenje, momentu zahtevali od to predsednika vlade in sodba mu je bila na nek način pisana in vladi s tem tudi. Vlada, ki ni bila slava, ne, v enem letu je upravila nekaj temeljitih kulturnih strukturnih reform, tisto, kar je bilo potrebno storiti, tisto, kar je bilo zelo kritizirano s strani iste politične opcije, ki sedaj na vladi in ni seveda sprejema nazaj iste ukrepe. Ne. Tako da ta igra, ta ostaja, ne, je več ali manj produkt levice oziroma skrajne levice in svoje cilje so dosegli z odstranitvijo desno-sredinske vlade. Se lahko to kakorkoli, ali pa saj približno, primerja z vrenjem slovenske pomladi v času Roške, tudi s protesti, shodi, v podporo JBTZ, ne? Tisto je bilo, koliko se spomnimo, bolj spontano, resnično bolj spontano gibanje. Ne? Dokler ni bilo Bavčarjevega odbora, ki je kasneje pozival, recimo, ne? Smo se kar tako spontano zbirali, ne? In hodili okrog. Ne? In to ni stala neka dobro organizirana skupina zadej, ne? Ampak motivi in cilji so bili drugačni. Ne? Šlo se je za resnično demokracijo, za stvarno. To, kar so pa ponujali ti, ko so sesuvali demokratično izvoljene politike in skupine, to pa ni bilo ravno demokratično, po mojem. Ti ljudje, ki so sodelovali ali pa bili akteri in organizatorji tega vstajniškega gibanja, bi lahko svojo politično energijo na drug način, ne, preko političnih strank, kjer pa so nekateri pravzaprav tudi, bili. Tudi demonstracije so zelo pomembne, tudi element demokracije pa aktivnosti pa tak dalje. Ne? Ampak ne moreš nastopati na te demonstracije z simboli, ki so protidemokratični, zahtevami, ki so protidemokratični in podobno. Ne? No, recimo, ne? Vsi politiki v hude jame. Ne? Ta je bila huda, ja. Recimo, napisi proti kristijanom. Pobijali smo vas leta 45. To so strašljiva sporočila. Ikonografija je bila zelo zanimljiva. Kako ste vi gledali na to? To jezo takrat, ki je bila izražena na ulici, lahko zdaj rečemo proti vladi, predvsem Janeza Janše, ne? Ja, jaz ne dvomim, da je bilo tam tudi nekaj ljudi, ki so šli, bom rekla, upravičeno na ulice, tako ali drugače, prizadeti zaradi česarkoli, ampak vendarle, tako kot je rekel Milan, je bila ta energija zlorabljena. In gledati to zlorabo, gledati tiste vihrajoče rdeče zastave, zažiganje simbolov NATO, recimo, Evropske unije, zakrinkanje ljudi na ulicah, to je bilo za mene res eno grozljivo sporočilo, kam, v kakšno brezno smo pa mi vendarle zdrsnili. Ne? In bom rekla, kot žensko, kot mati, kot babico, me je dejansko postalo strah za otroke, za vnuke in sem si mislila, kako pa to v Evropi, kako pa lahko gledajo v srču Evrope tako divjanje. Celo napisi so bili transparenti, Musumeli go home. Ne? Ja. Musumelija, predstavnika najtrdnejše demokracije, našega zaveznika, trajnega zaveznika, ne? So pošiljali domov, pa to
ne, kdor si bodi, ne, ampak en, ki predstavlja mainstream slovensko zgodovinsko znanost. Gospod Pirjevec, ne? Tako, dr. Pirjevec. To je že uspelo ustanoviti stranko. Dr. Pirjevec recimo počne to, en drugi ekonomist, glavni ekonomist, dr. Menzinger pa zagovarja tako utopične ekonomske modele, kot je univerzalni temeljni dohodek. Recimo, tukaj imamo dva družboslovna znanstvenika, ki sta glavna, ne? V Sloveniji pa bi težko najdel recimo njune sogovornike v zahodni demokraciji. Ne? Pa se vama zdi, da se lahko podobni protesti zgodijo tudi proti vladi Alenke Bratušek, ali gre tu za neko drugo vlado, ki jo mediji kljub temu bolj podpirajo, kot pa so podpirali katerokoli desno-sredinsko vlado ali pa vlado, ki jo je vodil Janez Janša? Nobene staje proti Alenki Bratušek ne bo. Ne? Če bodo, bodo bolj tako operetne zadeve. Zato, ker je to ista zgodba, ista viža. Ne? Proti svoji ne bodo nastopali. Ne? Tisti, ki bi recimo prišli iz našega političnega gnezda, ne? Zagotovo ne bi nastopali tako, kot so ti tako imenovani vstajniki. Ne? Tudi simbolika naši, ko smo organizirali tisti shod, zbor, so imeli slovenske zastave, ne? Slovenske pesmi so se pele in podobno. Bilo je čisto drugačno vzdušje, recimo, ne? Na teh naših demonstracijah ali pa zborovanjih, ne? Ki jih je bilo veliko manj in niso bili usmerjeni toliko proti komu kot za nekaj. Ne? Šlo se je za slovensko državo, za vlado Janeza Janša in podobno. Ne? Medtem, ko ti vstajniki pa so imeli jasen cilj proti. Ne? Mene zanima res, koliko ljudi bo jutri zbranih na neki, bom rekla, reprizi vse slovenske ostaje. Ne glede na to, da se z nekaterimi razmisleki teh ljudi, ki organizirajo jutrišnjo ostajo, strinjam. In se res sprašujem, proti komu bodo protestirali, glede na to, da pač žena enega od najvišjih političnih veljakov odpira privatno prakso, medtem ko ta isti politični veljak grmi proti privatni praksi v zdravstvu. No in kar je zanimivo, ne, to žena doktorja Lukšiča, ne, še mesece prej se je pisalo, ne, da žena takratnega predsednika Janeza Janše, Urška, odpira kliniko v Avstraliji, Novi Zelandiji. Potem se je zvedelo, da neka druga žena nekega politika odpira bolnišnico. Ja. Ampak v tem realno, so tiho. Ja. Tukaj se realno dogaja, tisto v Avstraliji pa je bila čista laž. Ne? Tako. Tam bi še ne bil jaz solastnik ali nekaj tako je pisalo. Skratka, ta tovarna leži je zelo tudi učinkovita. Tudi o njegovem otroku, recimo. Ne? Ah, ja, to so hude stvari. Ne? To in to težko preživljaš. Ne? Jaz sem pisal o medijskem umoru Janeza Janša, ki se vleče že v bistvu četrt stoletja. Ne? Najprej so ga prikazovali kot nesposobnega mladeniča, ne? Kasneje, ko so videli, da je bil glavni akter osamosvojitve slovenske države, so rekli, ok, sposoben je, ampak ni primeren, ker ima avtoritarne ali pa totalitarne reflekse, recimo politične. No, potem se je uveljavil kot demokratičen politik, ker je bil ves čas. Potem so pa šli secirati njegovo psiho in tako naprej in se spravili na družino. Skratka, vedno bolj podle in nizke udarce mu posročajo. Ne? In to je res težko zdržati. Ne? Veste vsi vi, ki ga podpirate, kot Severnokorejci, ne? Beremo. Ja, praktično, ja. Kakšna vrhovna sodnica to zapiše, ne? Naš kongres je bil, ta je bil prvi, ki je po formi izgledal kot nemški CSU ali CDU, ne? Spredaj kar velik odr, veliko ljudi, ljudje, ki so, niso sedeli v stolčkih, ampak lepo za mizami in so imeli normalno možnost dela, pisanja, sodelovanja, vlaganja amandmajev, skratka, je bil en dokaj lep in živahen interaktiven kongres. Ne? Ampak popolnoma medijsko zamolčan. Ne? Razen, če so kaj pisali, pa so pisali kakšne slabe
slabe stvari. Ja, da je samo en kandidat za predsednika. Ja, ja, pa, ja, da je večni Janez Janša, da je to v stilu Severne Koreje. Tako, pri čemer so pa seveda zamolčali, da je bil ves proces, jaz točno vem, koliko je Milan recimo pripomb prejemal na resolucijo, koliko je bilo debat pred tem. Pred kongresom. To je bila zelo živahna, brbotajoča debata ljudje, ki niso vedno enakega mnenja, ampak so med sabo v dialogu. Nobena stranka Slovenije nima tega. Ne? Tok interne demokracije, nam očito je, da nismo interno demokratična stranka, ne najdete nikjer kot pri nas. Ne? 2 meseca je bila javna razprava o manifestu oziroma nosilni resoluciji, pa o ostalih resolucijah, pa o spremembi programa, torej 3 velike stvari. 2 meseca smo vodilni ali pa tisti, ki smo bliže vrhu stranki, hodili po terenu okrog in imeli razne konference, programske konference in ustvarili neki stik, ne? In tudi možnost vpliva članov na strankeno politiko in pa programske dokumente. Ne? O tem se več ali manj nič ne piše. Ne? Imamo stranke, ki se dobijo enkrat na dio kongresa ali pa svet stranke in za njih je to vrhunec interne demokracije. Ja, pri nas ni tako. Ne? Smo urejena firma, bi temu rekli, ne? Z lastno interno demokracijo, z svojimi statuti, ostalimi ustanovnimi akti, ki je potrebno in po njem se striktno dela in Janez Janša je prvi legalist v stranki. Ne? Nič se ne gre kar tako, ne prije kar tako do kakšne odločitve. Ne? Kako gledate na to zadnjo sodbo sodišča na prvi stopni, ki je predsednika SDS obsodilo na 2 leti zapora, pa kar precej visoko denarno kazen, mislim, da 37 000 evrov, sicer se še zadeva ni končala, pa tudi potem nekatere komentarje, čeprav pravijo, da se sodb ne komentira, ne, ne vem zakaj ne, komentarje celo sodnikov, ne, čestitke za pogum sodnici, pa ta primerjava s Severno Korejo, ne, ki je pa po mojem zaradi nekaj objokanih žensk ali pa moških, ne, ob razglasitvi te sodbe, pa res čisto neprimerna. Za eno besedo, sramota. In ne vem, kam bomo prišli, če v tej državi ne bomo smeli izkazovati čustev. To je bilo značilno za čase po drugi svetovni vojni, za čase tistega najtršega totalitarizma, ko ženske niso smele objokovati svojih mož, ko so morale družine molčati, ko je bilo ljudi strah. In ta strah, to mi v Študijskem centru za narodno spravo doživljamo vsakodnevno, je še danes v ljudeh in Bog ne daj, da se nam to še enkrat zgodi. In zato so mene taki komentarji, za mene taki komentarji nesprejemljivi. Odločitev sodišča treba seveda sprejeti. Ne? Ni pa potrebno spoštovati, če misliš, da je napačna ali pa sporna. Ne? In pri nas so ustvarili neko famo, da Bog ne daj, da se komentira delo sodnika ali pa sodišča ali pa sodne veje oblasti. Nasprotno, v demokratični družbi je to potrebno in je taki en pritisk javnosti produktiven, ker poveča njihovo kvaliteto dela in pa tudi transparentno delo. V Nemčiji imate, pa tudi v drugih državah, imate celo neposredne prenose sodnih procesov, kar prisili sodnika, da je izjemno ne samo korekten, pošten, ampak tudi dober, profesionalen, ne, dela v skladu z predpisi in pa profesionalno etiko. Zato je ta pritisk javnosti in večja transparentnost dela sodišč. To filozofijo bi nas treba spremeniti. Ne. Prav je, da se tudi pravosodni sistem odpre in če se ne bo odprl, ne bo boljši. Zdaj ga že tudi tu je Evropska komisija, pa tudi druge agencije ga vršijo med slabe, imamo velike sodne zaostanke, pri nas se premalo dela in to je slabo. Kar se pa tiče te konkretne odločitve, seveda jaz sem in nisem pričakoval, da bo tako, sem se, da bo oprostilna, ampak vendarle pod zavesti pa sem vedno imel nek strah, kaj pa, če so že toliko časa in toliko energije vložili in denarja v to zgodbo, zakaj pa ne bi bila obsodilna? In zakaj se ne bi tudi obsodilna ponovila kasneje? Kljub temu, da smo vsi vedeli in tožilec prvi in sodnica prva, da ni dokazov za opisano kaznivo dejanje, ki je, pazite, obljuba, darila na nedefiniranem kraju, mestu in načinu. Mislim, to je, pa še za drugega, ne, niti ne za njega,
Če ta standard ostane, ne, potem je to zelo slabo sporočilo za vas, za me, za vse državljane. In to sporočilo je, pazite, lahko si obsojen, dokazi niso pomembni ali pa čeprav, ni nujno. Za javnost je pa to, ne? Visok politik, ne, ki je krojil usodo slovenskega naroda, ne, je bil kaznovan. Torej, ne, sodišče dela. Mogoče so hoteli dati to sporočilo, ne, ker tudi v obtožnem predlogu se sklicujejo na stališča nekaterih, ki pravijo, da je korupcija v Sloveniji preveč. Ne. Ergo, zdaj bomo pa enega našli. Ne. Po mojem bila to politična zbira, da so našli glih Janeza Janšo, že četrt stoletja je na voljo za take stvari. No in s tem so ga poskušali prikazati kot Sanaderja, ne? Ampak to je zelo slaba primerjava. Jaz sem že večkrat dejal prej, boljša primerjava je, če se že dela s Timošenkovo, ne? Ker je prav tako gre za politično montiran proces v Ukrajini. Ne? Jaz mislim, da bo slej ko prej Janša dobil to tožbo, oziroma ga, ampak bojim pa se, da bodo naredili vse prej, da mu zagranijo življenje tudi z obnovitvijo sodbe tudi na višjem sodišču. Ne? Tega se jaz bojim. Ne? Kasneje bodo že ugotovili, v redu je, ni kriv, ne? Nismo zmogli dokazov zoper njega, oprosti. Ne? Malo smo mislim, se da mučili. Leta 2017, če se bo to vleklo, ja, tudi zastara, ne? In lahko ta madež potem, če bo zadeva zastarala, ostane, ne? Se pač nismo mogli sprocesirati. Mladež je že bil narejen, zdaj je treba ga popraviti. Zdaj treba situacijo popraviti. Nobeden v demokratični pravni državi ne more biti obsojen brez dokazov. To je dejstvo. Niso indici samo ali pa logični konstrukt, ko ti sklepaš neki dovoljšen dokaz. Celo nekateri levi sodniki, kot je magister Krivic, celo njemu se zdi obsodba absurdna, ne? Ne samo recimo... Pa ni med podporniki Janeza Janše. On pa zagotovo ne, ne? Ampak je bil tukaj korekten, da očitno nekaj na profesionalno etiko in se odločil in je pisal tudi pismo bralcu zelo korektno za ta primer, ne? Ste želeli še kaj dodati? Da me ta sodba spominja na tiste, ki ste jih prej omenili, ljudi, ki so jih poslali na Goli otok, ljudi, ki so jih obsodili na smrt v Nagodetovem procesu, recimo na proces proti Ljubu Sircu, na dahovske procese, na procese proti duhovnikom, nunam in številne, številne druge procese, torej na, bom rekla, sistemsko in sistematično kršenje človekovih pravic in svoboščin po drugi svetovni vojni. In to je resnično prav grozljivo, kaj se je zgodilo. In tako kot je dejal Milan, tudi Evropa, Evropska komisija ugotavlja, da je stanje v slovenskem pravosodju slabo. In to je dejstvo. O tem govorijo kazalci, o tem govorijo stolpci, če hočete. Ni to neka izmišljotina, ni to nek pritisk na sodišča. Ni samo to notranje mnenje tako, nekaterih privržencev Janez Janša pa SDS, ne? Kot članica upravnega odbora Agencije EU za temeljne pravice sem bila pred nekaj dnevi na Dunaju, kjer smo se prav posebej pogovarjali o vladavini prava in tam so pač opozorili na to dejstvo v zvezi s slovenskim pravosodjem, da sodi med 6 najslabših v okviru Evropske unije. Jaz bi še samo temu dodal, stvari seveda niso črno-bele, ne? Ne moremo reči popolnoma za nič pravosodje imamo. Ne? Imamo zagotovo tudi veliko sodnikov, ki so mlajši in tudi starejših, ki so predani profesionalnemu delu, svoje poklicne etike, ne? In da delajo korektno. Ne? Ampak očitno je ta kritična masa teh premehna. Ne? In da obvladujejo vzorci, recimo, ki ne državljanom ne vlivajo zaupanja v pravosodni sistem. Ne. Problem je tudi ta, da Slovenci in Slovenke pravosodju ne zaupamo. Ne gre samo za empirične podatke, da je pač slab po nekaterih indikatorjih, ne primerjavi z drugimi državami.